Predstavljajte si, da nekega dne, tam okoli 10:30 dopoldne, gledate, kaj bi pripravili za kosilo. Govorimo o dnevu sredi tedna. In gledaš, aha, imamo to, nekrat nekdo pozvoni pri vratih. Pogledaš, vidiš, mož je tukaj, noben ga ne pričakujem, 10:30 sredi tedna. Greš odpreti vrata in zagledaš tašnega mehkega fanta. Ne. Ta fant sem bil jaz, star približno 3 leta pa pol, pobegnil iz vrtca. Ampak to ne pobegnil iz vrtca 200 metrov stran, 4 kilometre pa pol. Iz Šiške, ker sem jaz rekel, jaz v vrtcu ne bom. Ponovat so me ujeli tam do 50 metrov, od vrat so me še ujeli. Enkrat mi je uspel pobegen, da sem iz Šiške prišel do centra. Bil sem tok trmas, da vedno sem hotel doseči svoje. In imel sem to srečo, da starši niso zatirali trme, ampak se je uspel najdeti nekaj, kar imam rad in jo usmeriti v to. Tako sem se naučil preplavati, približno 4 leta pa pol me je babica naučila. Zelo sem bil ponosen, da sem končno brez rokavčkov, ker sem imel že roke tako oguljene, da bi me mogli že na kakšno kliniko peljati, zamenjati kožo. In sem ves vesel vedno pokazal sem, kako znam zdaj jaz dobro plavati. In tako so me dali v plavanje. In ker sem pač hotel biti vedno pokazati in biti najboljši, so prišli tudi prvi uspehi. Vedno je bilo pa tako, da ko sem zmagal, ne, je bilo, ah, vse to je to. In potem je prišlo celo do tega, ker smo bili čist mehni, smo imeli moje prvo državno v moji kategoriji, usvojil vse možne zlate, kar je bilo, in na koncu je bila samo še ena štafeta, v štafete smo tudi vse zmagali, samo še ena štafeta in takrat je trener rekel, da imamo nares zanimivo, 2 enaki kvaliteti štafete. To se pravi, nismo postavili najboljšo, pa drugo kvaliteti, ampak 2 enaki. In jasno, ne, meni takrat solze so tako tekla, ne, vse sem zmagal, jaz moram zmagati, ne. In moram reči, da trme je bilo, ni važno kaj, jaz hočem zmagati, naredil bom to, kar je treba. Na konc, ne samo po moji zaslugi, tudi moji soplavalcev, smo uspeli za 30 sekund prihiteli drugo štafeto in je bil ta, s tem uspehom, rečemo, nekako sem se zasvojil. Potem pa so prišli prvi, rečemo, težji časi, ko v najstniških letih nisem hitrej zrastel kot ostali, ampak počasnejši in so bili moji vrstniki glavo večji, in so me že vsi odpisali, ah, tis, kaj je bilo, kaj je bil premalih. Konc je, ne. Jaz pač nisem videl to, da je konc. In spet s pomočjo staršev, ki so me usmerali v... Mi nikoli niso silali. Ostanu v planu, deli še kaj drugega. In vsakič, ko sem slišal, ne bo več od ostalih, sem rekel, ne, takrat, ko bom jaz rekel, je konc, takrat bo konc, ne. In potem sem se tako uspel uvrstiti na Euroregijo mladih, in na nek način začel uspeh. Prišla je članska kategorija in v Slovenci nikoli niso imeli vrhunskih, evropskih, svetovnih šprinterjev. In jaz sem bil en prvih takih, ki sem se pač videl, da lahko nekega dne uspem. In prišel je prvi uspeh, vsi so rekli, to je v plavalni kategoriji, seveda. To je pač anomalija, ne bo več, ne. In naslednje leto uspem še nadgraditi in vidim, da v počasnem posnetku, pač bil sem drugi, v počasnem posnetku vidim, da sem bil čist mečkan za prvim, ne. Rekel, nač, bom pa probal najdeti, kako, kaj moramo narediti, da bomo prvi, ne. In sem v isku vse možne zadeve, ko je bilo konc treninga, sem jaz vstal po treningu, ker sem hotel izboljšati določene elemente. Nisem treniral več kot kilometrine, ki ne bi bilo preč dobro, ampak določen element, rekel sem, dokler ne bom nehal, dokler ne bom najboljši. In tako je bilo veliko, da so se mi smejali, ampak s časom, pri svojem trmi sem prišel do tega, da sem toliko napredoval, da je prišlo leta 2001 do prvega svetovnega rekorda v slovenskem plavanju, čeprav smo upozorili prej, da se to lahko zgodi, pa na plavalni zvezdi so rekli, nimamo pravilnika, vse ne bo, ne. In sem pač, bo, ne. Potem, s temu so sledili uspehi, ampak vsakič je bilo, sej, to je bilo, zdaj pa ne bo, ne. In prvi res težek preizkus za mene osebno, jaz sem vedno rečel proti, če mi kdo rekel, okej, ne morem narediti, pokažem, da lahko naredim, ne. Ampak prvi res tak težek preizkus se je zgodil pa
meni 3 leta po svetovnem rekordu. Še vedno sem plaval, rečemo, še vedno sem zmagoval, ampak nisem bil pa, rečemo, nisem uspel še enkrat svetovnega rekorda odplavati. In sem bil na pripravah v Ameriki na višini, mislim, da sem imel še en teden priprav. Ni šlo nič, vse mi je bilo težko, res bi lahko rekel že kar katastrofalno. In na en stran bazena ponavad vedno začnemo, jaz sem na drug stran bazena se neko nič. Odplavam do ke, špegle vržem dol, grem v hotelsko sobo, spakiram na avion in me bazen več ne vidne. In sem se odrinil in v tistih 50 metrih mi je sam po glavi rojilo. 20 let trenira že v bistvu z dušo, z vsem, vse žrtvuješ za to, nisi pa še dosegel svojega maksimuma. A ni škoda 20 let stran vršiti? Ne? Vse je težko, ampak če verjamaš, da lahko več ustraji, pej sledi svojim ciljem. In na srečo sem pol na onstran obrnil, ne? Ker če ne bi na onstran obrnil, bi bilo potem še par naslov svetovnega prvaka, pa še pol za tega 2009, ko se svetovni rekord rekel, se ne bi zgodil. Trma velikrat povzroči tudi nelagodje. Jaz sem imel velika tudi, ker sem pač nekaj se želel, sem nekaj bil, verjel nekaj in bil usmerjen, dobil velik kolen pod nogo, veliko udarcev, ampak brez trme sigurno ne bo uspel do vseh teh uspehov prijeti. Velikrat, ko se zgodi, rečemo, neki trenutek, ki ti lahko se odločiš, ali boš naredil po svoje, ustrajal v svoji želji, v svoji trmi, ali boš poslušal nekoga drugega, mogoče ima prav, ampak ti ne verjamaš v to. In ena od takih zadev se mi je zgodila leta 2008 na Evropskem prvenstvu. V tistem letu sta bila Evropsko v 50-metrskih bazenih in svetovno v 25 z razliko, mislim, da 3 tednov. Jaz sem rekel, svetovno je meni glavno, jaz hočem svetovno imeti evropski rekord. V 50-metrskem bazenu ni bilo moje glavne discipline, vedel sem, da pač ne morem imeti rekorda tam. Svetovno prvenstvo je svetovno, evropsko je evropsko. In prišel sem na, sam na evropsko sem prišel plavati 100 metrov delfina, koliko smrtka zdajle približno. Plavalci se ponovadi brijemo, da smo hitrejši čez vodo. Na velikih tekmah kot evropsko, svetovno, olimpijske, ne vidite ene kucine nikjer. Ne? In meni lepo trener reče, obri se. Neko, ne bom se obril. Obri se, ne bom se obril. In sem imela tako velik prepir, ne? In sem vsi so prišli, jaz sem prišel še z brado na štart, vsi ostali so prišli obriti, ne? In na koncu sem bil drugi, če bi se obril, bi zmagal. Ampak lahko zdaj rečem, da sem bolj vesel, da sem bil drugi, pa da sem sebe poslušal, pa sem šel po svoje, kot da bi sledil ne mojemu lastnemu prepričanju, pa uspel zmagati. Tako da tudi takrat, ko verjamete, ne bo se vedno išlo. Tudi potem, recimo, eno leto pa pol kasneje, ko sem plaval ta svetovni rekord, stopil sem do opremljevalcev kopalke te, ki jih delajo. Ali lahko za se dogovorimo za sponzorstvo? 31 let. Konc je, ne? Le, prošlo te, ne? V redu, ne? Nime, ne? In sem uspel, pač to je bil dodaten motiv, da sem uspel svetovni rekord postaviti pol, ne? In pol je bilo jasno, daj pa že počas lahko nehaš, ne? Le, 32 let si so nehali. In jaz sem rekel, nač, jaz bom nehal takrat, ko bom jaz hotel. Da bom pa jaz hotel, bom pa sam čutil. In tako je bilo tudi za 2012, je bilo moje zadnjo resno tekmovalno leto. Imel smo evropsko prvenstvo in takoj zatem svetovno prvenstvo. In na tem prvenstvu sem šel s ciljem, to je moj zadnji štart. Ni se vse išlo na začetku, kot je treba, je prišlo pa do tega, da je zadnja disciplina, je bila moja glavna disciplina in ko sem šel na štart, sem rekel, evo, to je to, kar imaš v sebi, daj, a si medalja, medalja, če si osmi, osmi, glavan, da si naredil to, kar si hotel. Na koncu mi je uspel do 4. mesta pridati, jaz sem bil ves vesel, ampak lahko pa rečem, da se nič od tega ne bi zgodil. Ker vsak uspešen človek, pa ni važno, ali je v športu, ali je v
poslu. Noben človek ne gre čez življenje brez problemov. Strmo si boste velika, če kakšnega dodali. Ampak brez strme ne boste prišli čez problemov. Ali veliko teže. Največja razlika med tistimi, ko uspejo, ker recimo v svetovnem prvenstvu, v plavanju na svetovnem nivoju, več ali manj so vsi enaki talenti. Več ali manj imajo enako tehnologijo, način treningov. Največja razlika je, pa tudi lahko rečem, da v Sloveniji sem jaz videl več talentov, kakor pa sem bil sam. Ko pride do problema, ali si trmast in greš čez, ali izbereš lažjo pot. Na žalost, velikrat si ljudje po naravi iščemo, kako bi se izognili kakšne ne lepi situaciji, težkemu delu, ampak za uspeh je treba tudi čez to jeti. Ni ga uspešnega človeka, ki ne bi šel čez težke zadeve, najlažji ga je premagati to strmo. In rad bi sam to povedal, tudi ko tisti, ki imate otroke, tisti, ki boste imeli otroke, ne uničiti trme malih otrok. Imam dva svoja, zdaj pa bi jih najrajši v kakšen trenutek čez okno dal, ne? Ampak ne uničiti trme, usmerite jo. Veliko lažji bojo uspeli v življenju, veliko lažji bojo šli čez težave, če bojo imeli to trmo v sebi. Kar ne pomeni, da bojo vsaki zmagali. Velikrat bo tudi ne bo šlo, ampak trma jih bo ponesla do naslednjega izziva, do naslednjega uspeha. Hvala.